dragi prijatelji. Ostalo nam je samo še par kapljic leta 2019, tako da bi se vam znanje za življenje ekipe zahvalil za vašo neverjetno podporo, zaupanje, velikodušnost, obisk, deljenje, objav in pa vse dobro, kar ste v tem, da se lahko poskuša deliti določeno inspiracijo in pa predvsem kvalitetno znanje, ki tako ali pa drugače plemeniti življenja. Vsega prijetnega, zanimivega, čudovitega bi vam rad zaželel še v letu 2020 in v vseh naslednjih, tako da upam, verjamem in pa čutim, da bo tudi naslednje leto polno krasnih avantur in pa poučnih lekcij, ki nam bojo pomagale, da lahko še bolj kvalitetno in pa povezano sodelujemo en z drugim. Na pot bi rad podelil eno zgodbico, ki sem jo slišal pred leti na poti. Pred leti so trije najbolj brihtni Slovenci se usedli, se dobili, tako kot zelo jaz v gozdu in sklen nič, lej, prišli smo do skrivnosti uspeha, zadovoljstva, radosti pa sreče. Zdaj pa treba to nekako skriti, da ne bo zdaj mogel vsak kljukec do tega prijeti in tuhtajo, ne, kam to dati, kam to zakopati. In prvi, ne, to brihtno reče, lej, že vem, kam bomo to dali, dejmo to, ne, skrit, tam ne bo nikdar, nihče. In bo tam nezihr, ne. Pa pa reče nekdo, ta drug reče, ti, veš, kaki so te Slovenci, spomni se malo, ne, kak, ne, plazijo se sem pa tja, pridejo, vse posod, ne, v Himalaji so bliži pred časom. Tak da, dej, zihr sem, da obstaja še kako boljša opcija. Pa reče drug, ej, že vem, ne, dejmo skrit, dejmo zakopati tisto skrivnost nekam dol pod Portorož. Globok, da ne bo nihče. In, ne, že tuhtajo, so že skoraj podpisali, pa reče ta tret, lej, več narod Slovenci, ne, na sapo se potapljajo to globok, kaj še lepol, ko bojo kake mašine dobili, tako kot jih imamo danes. Dejmo še malo bolj poiskati, kam bi se dal to skrit. Pa tu. Ne, pride misl o tem te tretjem, pravi, živim, to skrivnost sreče, uspeha, miru, zadovoljstva v srce človeka. Veš, ker tam ne bo pa nikdar nihče od nas pogledal. In dejansko, to ne pomeni zdaj, da, aha, moja sreča je tla nekaj v srcu skrita, zdaj pa jaz na kauču počakal, da to pošpeje ven. Ne, to pomeni, da poskušaš s sistematičnim, kvalitetnim, inteligentnim, plemenitim trudom mal po mal iskati, kje imamo še kakšne rezerve in pa, da se zaveš, da ničesar dejansko ne rabiš na novo usvit ali pa dojeti preprosto marsikaj, kar smo že pozabili. Zato vam in oziroma vsem prijetnih občutkov pri raziskovanju in pa vse dobro vsem vam še naprej, tudi v letu 2020.